Res sem vesela, da ste se mi pridružili v novem delu domačno s Klaro. Jesen je že kar konkretno potrkala na vrata, dnevi so hladnejši, dižek pada. In na takšne deževne dni men ful paše pripraviti kaj domačnega, toplega, tazga, ki me spomne na otroštvo. Tako da danes bomo pripravili en super recept in tu so knedelčki oziroma cmoki. Pa pejmo kar v kuhno in si poglejmo, kako se jih pripravi. Dižek si daj naprej. Kaj mi niste rekli dižek? Ja, tako smo mi doma. Pripravili pa bomo knedelčke na kar dva načina. In sicer prvi bodo taki tradicionalni, z maslom, z jajci. Drugi bodo pa veganski. Tako da vsi tisti, ki mogoče na obisk dobite koga, ki ne je živalskih izdelkov, to je recept za vas. Če babi vela, da kupujem kuplen krompir, ne? Krompir kar cel skuhamo v osoljeni vodi. Kuhamo ga toliko časa, da, ko ga prišpikamo z vidico, vidimo, da je mehek. Nato krompir olupimo. Sedaj vam pa pokažem, kako se pripravita obe različici. Skuhan krompir dobro pretlačimo. Nato dodamo muškatni orešček. Za klasične cmoke dodamo jajce, veganskim pa dodamo škrob. Klasičnim cmokom dodamo maslo, veganskim pa kokosovo maslo. Oboje posolimo ter postopoma dodajamo mešanico ostre in navadne moke. Dobro pregnetemo, da nastane mehko testo, ki se ne prijema na roke. Svojo delovno površino pa pomokamo. Na to je v bistvu postopek enak in sicer vzemamo koščke testa, ga oblikujemo, takole sploščimo, jaz tukaj z rokami delam. In potem notri nadevamo sadje. Jaz sem se tega recepta lotila, ko so slive v bistvu že izven sezone, prav tako marelice. Namreč tu je najbolj popularno sadje za v cmoke. Seveda pa lahko se znajdete in uporabite ali zamrzjeno sadje, ali sadje, ki je takrat trenutno v sezoni. Jaz bom danes uporabila kar tele čudovite fige. Če pa nič od tega nimate pri roki in je res sred zime, vi ste pa si ful zaželeli cmoke, pa lahko uporabite tudi marmelado. Jaz sem vzela kar tole malinovo. Ko delamo cmočke, jih odlagamo na pomokano površino. Ko so vsi nared, jih skuhamo v osoljenem kropu. Kuhamo jih okoli 20 minut. Cmočki so nared. Kaj dobro dišijo. Dajmo se zdaj pogovoriti o tem, kaj lahko mi na knedelčke oziroma cmočke damo. Moja stara mama je, ko sem bila jaz mehna, točno v tejle sladkornici vedno imela zmešan sladkor z cimetom. Jaz sem to obožvala in zdaj v bistvu jaz prakticiram to. Imam tukaj vedno sladkor s cimetom zmešan. Tako da, tu je prvi dodatek, ki meni zelo paše zdravo knedelčko. Druga stvar, ki jo pa zagotovo tudi vi poznate, so pa drobtince popražene na maslu. Lahko jih naredite tudi veganske, če uporabite kokosovo maslo ali pa vegansko maslo. Klemen jih je pa tele poimenoval kar sladko-slane drobtince. Zakaj? Zato, ker da še ščepec soli, pa mičkano sladkorje, da se zraven karamelizira in to jim doda zelo dobro kus. Krati pa še tako posebno hrustljavost, ko mi te cmočke jemo. Ej, Klara, si vela, da damo v drobtince tudi sol, torej sladko in slano. Bogati. To šele naredi. Zanimivo. Ti cmočki so res tako božanski. Kar mi je še posebej všeč je tudi, da sva s Klemnom dajala not različne nadeve in so prav eni taki cmočki presenečenja. Upam, da jih pripravite. Če jih slučajno pripravite preveč, lahko neskuhane date v skrinjo zamrzniti. To je to. Lepo se imejte in se vidimo kmalu. Čau!